No, danes sem se odločila, da se vam javim kar v živo in sicer prvič, zato verjamem, da bo kot Bogo z veliko in in torej in a. Ampak se eno, no, to je že drugi poskus, tako da zdaj ne vem, kaj se mi plete po glavi, tako ne vem, kaj ne povem. Zdaj pa tudi že malo več vem, kaj ne povem. Torej, stvar je taka, stoji pa takole. V prihodnjih dneh bom za vas pripravila eno super nagradno igro, največjo doslej, ki pa bo od vas zahtevala nekaj truda. Jaz mislim, da zabavnega truda, da bo čist prijetno, ampak sem pa danes, se pravi, povezana bo z Pinterestom. Danes pa sem naključno izvedela, da nekatere moje kolegice sploh še ne znajo delati s Pinterestom in ker predvidevam, da obstaja še kdo tak na spletu, sem se odločila, da naredim najprej en mini tutorial, mini trening Pinteresta. In sicer pač čisto osnove, kako se prijavimo, kako, zakaj se sploh gre, kako deluje in zakaj ga rabimo. Torej, če Pinterest ne poznate, je to ena taka spletna platforma, ne vem, če to pravo ime, za shranjevanje stvari, ki jih najdemo na spletu. Ker vemo, da pogosto najdemo kaj ali na Facebooku, ali na spletu tako in drugače, ampak če se nekam ne shranimo tega, potem to gre in nikoli več ne najdemo, pa čeprav nas je zanimalo ali pa nismo imeli časa prebrati jih v tistem trenutku, če ne shranimo, gre in nikoli več ne najdemo. No, Pinterest je tak, ki nam pomaga te stvari shranjevati. Pa ne bojo to ustvarjalne ideje, športne ideje, recepti, ideje za dom, karkoli želimo shraniti za prihodnič, lahko to storimo na Pinterestu. Kako je sestavljen Pinterest? Tako, da imamo, da se prijavimo, da imamo svoj račun, in potem na tem svojem računu ustvarimo različne table. Na teh table poimenujemo, kakor jih želimo, recimo, jaz uporabljam kar angleščino, ker pač je tako vse iščemo v angleščini, zato imam naslov za favorite recipes, dream house, kids rooms in tako naprej pač. Mislim se na angleščino že čest navadila, lahko pa komu tudi v slovenščini pač, nihče vam tega ne preprečuje. Na Pinterestu si potem ustvarimo svojo tablo in tja shranjujemo stvari, ki so med sabo povezane. Kakor sem že rekla, pač v eno tablo recepte, v eno tablo brezmesne recepte, tablo si lahko naredimo, kakor jih hočemo, teme so lahko kakšne še hočemo, vse pač prepuščeno nam. Potem imamo pa možnosti shranjevanja ali tako, da brskamo po predlogih, ki nam jih Pinterest sam ponudi, in sicer, ko se prijavimo, obklukamo, kaj nas zanima, in potem tudi glede na to, kaj komu sledimo, pač lahko sledimo drugim, ki shranjajo stvari, ki nas zanimajo, s katerimi se čutimo povezane, se pravi sledimo njim, dobivamo predloge samega Pinteresta. Ta tretji način je pa ta, da pač gremo kamorkoli na splet in si shranimo, karkoli si želimo na svojo tablo. No, pa da ne bom sem govorila, vam bom kar pokazala, kako to deluje. Da se jaz skrila. In gremo na spletno stran, tukaj bom jaz zdaj poiskala Pinterest, oziroma bom tukaj držav prtega. In se bom vrnila nazaj na tukaj razpegnem, ne morem že svoj profil. Jaz se pravčujem, ne vidite, čist cele strani, tako da lih tukaj zadi, kjer imam tole svojo slikico in ko kliknem na svojo slikico, mi ponudi moj profil in na svojem profilu vidim jaz vse svoje table, ki sem si jih že ustvarila tekom časa, se pravi, craft ideje, dream home, foto,
recepti, otroške sobe, božična darila in tako naprej. Tukaj imam pa tudi en plusek za, kjer si lahko ustvarim novo tablo. No, lahko pa grem pač tukaj na osnovni Pinterest, kjer mi pa sam ponuja stvari, ki se mu zdi, da so zame zanimive, oziroma stvari, ki so jih pripeli ljudje, ki jim sledim. Komu vse sledim? Spet gledamo tukaj na, če se vrnem nazaj na svoj profil. Evo, following. Se pravi, teme, ki jim sledim, ljudje, ki jim sledim, in bordi, ki jim sledim. Tako. Če gremo na osnovno stran pogledat, se pravi, tukaj imam predloge, ki mi jih ponuja sam Pinterest. Če najde nekaj, kar me zanima, aha, tole me že zanima. En fajn recept, kukajena pica, zvita, njam, njam. In tole si recimo shranim. Zdaj mi pa tukaj ponudi, se pravi, stvari, ki se mi zdijo, da so, kamor bi pasalo. Se tole darilo ni vegansko, tudi ne. Party ideja bi recimo bila, ampak jaz sem tole shranila v favorite recipes, ne? To je moj board, ki ga že imam in tukaj samo shranim. Lahko se vrnem nazaj. In poiščem, tole bi bilo tudi zanimivo. Pa recimo tukaj, to bi me zanimalo, kaj bi me še zanimalo. Pa recimo, da bom zdaj poiskala kakšno kapo za otroke, ki bo treba kvačkati. Da vidimo, kaj bi bilo zanimivo za moje otroke. Jaz običajno se, kar se kvačkanja tiče, pogledam slikice in se na podlagi tega orientiram, ne da običajno ne sledim direktno. Navodilom oziroma ne kopiram, ampak samo iščem ideje, ki jih prilagodim po svoje. Zakaj zdaj ne najdem tukaj nič, kar bi me zanimalo? Tale je recimo lepa, čeprav nimam punčke. Evo, krošet shranim. Ok, tole naredimo na tak način, da shranimo pine iz tega, kar je že na Pinterestu. Lahko pa gremo nekam čisto po svoje in, kar bo tudi vaše delo, obiščemo mojo spletno stran www.littlerockstars.com. To, kar ponudi, ker sem pač stalna obiskovalka. Zdaj pa bom poiskala tukaj slovensko verzijo. Nič kaj prebrala. Sigurno se bom prijavila na mailing listo, ker mi to ponuja 20-procentni popust. Potem pa bom obiskala trgovino, da najdem nekaj, kar bi kupila svojim otrokom. No. Kaj ne delam? No, to bom že iskala, bom šla tukaj na shop. Vidimo, če bo tukaj delala. Tukaj pa delam. Evo, obiščem svojo spletno stran. In pogledam, kaj bi jaz kupila svojim otrokom. Tole je super. Tale mi res všeč. Zato, ker še nisem čisto na tem, da bom kupila, si bom zadevo najprej shranila. Evo, kliknem tukaj gor, ker mi že samo ponudi gumbek Save. To bom shranila. Darilo za fanta.
Quando vediamo a discesa più scala. Pa še seveda darilo za punčka najdem, rabim. Tudi tam na vrhu ljudi na shranjem. No, bom zdaj nekaj nazaj shranila v darilo za fante, ker me pač nima smisla, da se kompliciram, ker mi to namen. In pa še nekaj za, ja, vprašalnik, to pa rabim moje fante, da bojo besili svoje stvari. Ja, še tole shranimo. Takole. Torej, zdaj smo se naučili uporabljati Pinterest. Zdaj, če jaz tole zaprem in se vrnem nazaj na Pinterest, boste videli, da so ostale te stvari vse shranjene. V darilu za fante. Evo jih. Torej, to sem se shranila. Vaša naloga pa bo, da boste tale bord, ki ga boste ustvarili, kliknili na tale link in ga prilepili meni na Facebook, da bom lahko pogledala, kaj ste si izbrali. Kakšna bo nagrada, vam še ne povem. Povem pa vam, da boste dve nagradi. Ena denarna oziroma denar, ki ga boste lahko porabili v nakup teh daril, ki ste si jih izbrali. In še eno presenečenje za nekoga, ki bo ustvaril najlepši bord, kjer ne bodo samo moji izdelki, ampak kjer bo tudi izdelek, ki pašejo zraven teh mojih izdelkov, se pravi, da bo naredil nek styling ene otroške sobice ali pa za odrasle, kakor hočete. Torej, osnove Pinteresta poznate in prepričana sem, da vam bo še zelo prav prišlo. In da boste zabili veliko, veliko večerov zimskih na Pinterestu in iskali ideje, kaj skvačkati, kaj skuhati, kaj kupiti, kaj obleči, kako shujšati. Vse boste našli tam gor in vse se boste lahko shranili. Tako da, jaz mislim, da ste se danes naučili nekaj zelo uporabnega. Prepričana sem, da večina vas to že vse pozna, ker je Pinterest na trgu že kar nekaj časa. Tako da za vse, ki ste se danes naučili nekaj novega, pa vam želim veselo pinanje. Lepo se imejte, lep prihajajoč vikend. Adio.